Tako je plesala do večera, potli pa je hotela domov. Kraljevič pa ji je dejal. S teboj pojdem in spremil te bom. Zvedeti je hotel namreč, čigava je ta prezala deklica. Ta pa se mu je izmuznila in skočila doma v golobnjak. Kraljevič je stal in čakal, da je prišel oče. In povedal mu je, da je tuja deklica skočila v golobnjak. Če ni to naša Pepelka, je pomislil stari. In prinesti so mu morali sekiro in kramp, da je na dvoje presekal golobnjak. Notri pa ni bilo nikogar. Ko pa je stopil v hišo, je sedela Pepelka v svoji zamazani obleki v pepelu in medla lučka je brlela izpod dimnika. Zakaj? Pepelka je na drugi strani ročno skočila iz golobnjaka in stekla k leskovemu drevescu. Tam je slekla lepo obleko ter jo položila na grob. In ptica jo je spet odnesla, ona pa je v svojem sivem krilcu sedla v kuhinji v pepel. Naslednji dan, ko se je veselica znova začela in so starši in obe popoli sestri odšli z doma, je odšla Pepelka k leski in dejala. Stresi, potresi se, ljubo drevo, vrzi name zlato in srebro. In ptička na drevesu ji je vrgla še veliko krasnejšo oblekico, kakor prejšnji dan. In ko se je prikazala v tej oblekici na svadbi, so vsi ostrmeli nad njeno lepoto. Kraljevič pa jo je čakal, da je prišla, jo takoj prijel za roko in plesal samo in edino le z njo. Če je prišel kdo in jo poprosil, je rekel, to je moja plesavka. Ko pa se je zvečerilo, je hotela domov in Kraljevič je šel za njo, da bi videl, čigavo hišo pojde. Ona pa mu je ušla in stekla na vrt za hišo. Tam je stalo lepo visoko drevo, ki je bilo polno prekrasnih hrušk. In urno, kakor veverica, je splezala med vejevje in Kraljevič ni vedel, kam je izginila. Tako je čakal, dokler ni prišel oče in mu je rekel. Tuja deklica mi je izginila in zdi se mi, da je skočila na hruško. Če ni to Pepelka, je pomislil oče, si dal prinesti sekiro in je posekal drevo, a nikogar ni bilo na njem. In ko sta prišla v hišo, je ležala Pepelka v pepelu, kakor ponavadi. Zakaj? Skočila je na drugi strani z drevesa, vrnila ptički pod lesko lepo oblekico in si oblekla svoje sivo krilce. Tretji dan, ko so odšli starši in obe sestri z doma, je Pepelka spet odšla na mamin grob in rekla drevescu. Stresi, potresi se, ljubo drevo. Vrzi name zlato in srebro. In tedaj ji je vrgla ptička obleko, ki je bila tako prekrasna in bleščeča, kakršne še ni imela. In šolnički so bili iz čistega zlata. In ko je prišla v tej obleki na svatbo, so vsi od samega začudenja odpirali usta in niso vedeli, kaj bi. Kraljevič je plesal samo in edino le z njo, in če je prišel kdo in prosil, je dejal, to je moja plesavka. Ko pa se je zvečerilo, je hotela Pepelka domov in Kraljevič jo je hotel spremiti, ona pa mu je tako jadrno izginila, da ni mogel za njo. Kraljevič pa si je bil izmislil zvijačo in je dal vse stopnice namazati s smolo. Ko je Pepelka stekla po stopnicah, je levi šolnček obtičal na stopnici. Kraljevič ga je pobral in bil je majhen in ličen in iz čistega zlata. Naslednji dan je odšel z njim k možu in mu je dejal. Nobene druge nočem za ženo, kakor to, ki bo lahko obula ta zlati šolen. Zelo sta se razveselili obe sestri, kajti imeli sta lepe noge.
Najstarejša je odšla šolnom v svojo sobo in ga hotela pomiriti, in mati je stala zraven nje. Toda s palcem ni mogla van in šolni je bil premajhen. Pa ji je dala mati nož in ji rekla: "Odreži si palec! Ko boš kraljica, ti ne bo treba več peš hoditi." Dekle je odrezala palec, trudoma obula šoln, stisnila zobe od bolečine ter odšla k kraljeviču. In ta jo je posadil na konja kot svojo nevesto ter odjahal z njo. Morala pa sta mimo groba in tam sta čepela na leski dva golobčka in sta zagrulila. Gri, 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 v šolnu je kri. Premajšen je šolenček ta, prava nevesta je še doma. In kraljevič je pogledal k njenim nogam in videl, kako je kapljala kri iz šolna. Obrnil je konja, privedel napačno nevesto spet domov ter dejal, da ta ni prava in naj druga sestra obuje šoln. Nato je odšla leta v sobo in je s prsti na nogi srečno smuknila v šoln, ampak peta je bila prevelika. Pa ji je dala mati nož in ji rekla: "Odreži si kos pete. Ko boš kraljica, ti ne bo treba več peš hoditi." Dekle je odrezala kos pete, trudoma obula šoln, stisnila zobe od bolečine ter odšla k kraljeviču. In ta jo je posadil na konja kot svojo nevesto in odjahal z njo. Ko pa sta prišla mimo leske, sta čepela tam dva golobčka in zagrulila: "Gri, gri, gri, v šolnu je kri, premajšen je šolenček ta, prava nevesta je še doma." Pogledal je k njenim nogam in videl, kako je kapljala kri iz šolna in ji že visoko pordečila bele nogavice. Obrnil je konja, privedel napačno nevesto spet domov in rekel: "Tudi ta ni prava. Nimate nobene druge?" "Ne, samo po moji rajnki ženi je v hiši še neko kilavo revše, pepelka. Pa ta ne more biti nevesta." Kraljevič je dejal, naj jo pošljejo gor, mati pa je odvrnila: "Ah ne, saj ta je preveč umazana, ta se ne sme pokazati." On pa je hotel in morali so jo poklicati. Pepelka si je najprej umila roke in obraz, odšla na to navzgor in se priklonila pred kraljevičem, ki ji je podal zlati šoln. Potle je sedla na pručico, sezula težko coklo in utaknila nožico v šolnče. Bil je kako rulit za njo. In ko se je dvignila in stopila in ji je kraljevič pogledal v obraz, je spoznal zalo deklico, ki je plesala z njim, in je vzkliknil: "To je prava nevesta." Mačeha in sestri so se prestrašile in od togote prebledele. On pa je posadil pepelko na konja in odjahal z njo. Ko sta prijezdila mimo leskovega drevesca, sta zagrulila oba bela golobčka. "Gri, gri, gri, v šolnu ni krvi, premajšen ni šolenček ta, to je prava nevestica." In ko sta to zagrulila, sta priletela in sedla pepelki na ramena, eden na desno in drugi na levo ramo, in tam obsedela. Ko so obhajali poroko s kraljevičem, sta prišli hinavski sestri, da bi se priliznili in bili deležni njene sreče. Ko sta šla ženini nevestah poroki, je šla starejša sestra na desni, mlajša na levi strani. Goloba pa sta izkljuvala vsaki po eno oko. Nazaj grede pa je bila starejša na levici in mlajša na desnici. Goloba sta izkljuvala vsaki še drugo oko.
tako sta bili za svoje hudobije in grdobije slepoto kaznovani. Če ne zares, bi pa bili vsaj zaslužili tako.